vsakdo izmed nas kdaj in kdaj občuti občutke anksioznosti. In to je popolnoma normalno. To je lahko odgovor na stres, ki ga doživljamo, na kakšne nepričakovane novosti oziroma spremembe v našem življenju, na spremembo službe, na izgubo partnerja, na selitev. In popolnoma normalno je, da v takšnih časih občutimo občutke tesnobnosti. Vendar ni pa normalno, če se ti občutki tesnobe vlečejo in se predstavljajo iz dneva v dan in jih ne znamo razrešiti skozi čas. Potem postane to en tak kroničen občutek, ki pa ga je potrebno začeti reševati. In točno o tem se bomo danes pogovarjali. Moje ime je Petra Kmetec-Bitenc, sem profesionalen transformacijski kouč in danes bom vam podala nekaj tehnik, nekaj vprašanj, nekaj stvari, s katerimi si lahko pomagate, da se z svojo anksioznostjo malenkost približate, spoprijateljite in sami sebi pomagate pri tem. Tako. Zdaj, kaj je v bistvu tesnoba? Tesnoba je neke vrste strah, trema pred prihodnostjo, pred neko nevarnostjo, ki jo mi pričakujemo. In se niti ne zavedamo tega, temveč je enostavno nek strah prisoten. In zaradi tega je tesnobne občutke tako težko razrešiti, ker samo čutimo tisto težo v prsih, ne vemo pa, zakaj je tukaj. In dokler se ne ustavimo, dokler ne rečemo dovolj, ok, kaj zdaj čutim, zakaj se mi to dogaja, kar se mi dogaja, tako dolgo ne moremo nasloviti te svoje težave, tega svojega izziva, ki ga imamo in ga rešiti. In če povzamem besede doktorja Milivojeviča, je rekel, da zaskrbljeni ljudje ne živijo tukaj in sedaj. Njihov um je ves čas v neki nevarni prihodnosti. In to je res. Pričakujemo, da se bo nekaj nevarnega zgodilo. In zaradi tega se je stres oziroma fizični odziv telesa takšen, kot pač je. In pri tesnobi strah običajno ni opredeljen. Imamo neke vrste tremo pred življenjem. Imamo občutek, da nismo kos določenim nalogam. In kaj lahko zdaj naredimo? Odgovori so različni. Zdaj, eno izmed teh je, da se začnemo soočati s tem, kaj nam povzroča te težave, te izzive, te občutke, ki jih nosimo. In najlažje je, da se pogovorimo z strokovnjakom, da se pogovorimo z nekom, ki resnično obvlada to področje in vas skozi različna vprašanja pripelje do korenine izvora vašega počutja in potem lahko skupaj rešujete težave. Kot drugo so dihalne tehnike. Dihalne tehnike so čudovita zadeva, ker vas sproščajo. Sproščajo vaš vagusni živec in o tem bomo tudi malo kasneje govorili, ki je povezan z stresnim odzivom telesa. In katere so naprimer ene take tehnike za sproščanje vagusnega živca? Obstaja jih kar nekaj. Ena definitivno je dihanje. Kot drugo vam bom kmalo pokazala eno nalogo, ki jo lahko opravljate, ko izvajate, da sprostite ta naš zelo dolg živec, ki potuje iz možgan vse do trebušne votline, razdeljenje na 12 različnih vej in vsaka veja je odgovorna za določeno funkcijo v telesu. In kadar je ta vagusni živec zelo v stanju napetosti, smo mi v stanju stresa, tistega boja in bega. Kadar pa smo mi sproščeni, kadar je naš živčni sistem sproščen, pa je čas za regeneracijo. Čas je za počitek, čas je za to, da se telo obnovi in da mi resnično zaživimo naše življenje. In ena vaja, ki jo lahko uporabite, meni zelo pomaga. Prej sem imela zelo, zelo močne migrene, vsaj enkrat ali dvakrat na mesec, odkar delam to vajo. Delam jo zjutraj, sredi dneva in zvečer, oziroma kadarkoli začutim, da nekaj ni ok. In je takšna. Prepletemo roke. Roke damo odzadaj za glavo, glava ostane na miru, ramena sprostimo in pogledamo z očmi, samo z očmi, ne celo glavo, skrajno v desno. Držimo pogled nekje 20 do 30, 60 sekund in običajno temu sledi en velik zazeh ali požremo slino ali začutimo, da se začne nekaj pretakati v želodcu. Na to pogledamo spet naprej. Vdihnemo in pogledamo še na levo, ponovno držimo pogled tam nekje
20 do 60 sekund, evo, meni se že telo sprošča, že zeham. In to ponovimo nekje trikrat. Desno, levo, desno, levo, desno, levo in gremo v nov dan. Zdaj, telo je zelo zanimivo. In včasih niti ne povežemo tega, da smo naprimer utrujeni z stanjem našega živčnega sistema. In odkar jaz delam te vaje, sem dosti manj utrujena in tudi ko merim svoje HRV, to se pravi variabilno srčnega utripa, je ta takšen, kot mora biti. Prej sem bila vedno nekje v kleti, v rdečih številkah, zdaj sem v zelenih. Tako da splača se to vaditi, če tudi se vam zdi, da je vaja mogoče prelahka, da bi delovala. Ampak dela. Če si želite več o vagusnem živcu in o tesnobnosti, o anxiety pogledati, prebrati, obstaja ena čudovita knjiga, je resnično super za prebrati, kaj ti gre zelo v globine, kaj to pomeni, kako zdraviti z tem in kako narediti določene vaje, ki vam lahko pomagajo sami pri sebi. Ne? Teda, naše telo je v bistvu zbirka vsega. Je kombinacija naših misli, je kombinacija tega, kaj mi damo v telo, je kombinacija tega, na kak način se mi odzivamo na reakcije oziroma na dogodke, ki so zunaj nas. Ne? In mi sami imamo možnost, da se odzovemo tako ali drugače. In kadar je naš živčni sistem sproščen, bomo tudi lažje se odzivali na dogodke malo bolj na sproščen način. In ne bomo toliko reagirali, ampak bomo se ustavili, vdihnili, izdihnili in enostavno razmislili, kako in kaj se daje. Ok. Kot naslednja stvar, ki pomaga, zelo, zelo pomaga pri zdravljenju tesnobe, je, mislim, zdravljenju pri obvladovanju, dovolj spite, da imate kvaliteten spanec po noči in da tudi jeste kvalitetno hrano. In to je zelo pomembno. Dajte si dovolj počitka, dovolite svojemu telesu, da se sprosti, da se enostavno naspi in da lahko začnete živeti tisto res dobro kvalitetno življenje, kot se spodobi za človeka. Zdaj pa gremo k vprašanjem. Vprašanja, ki jih lahko sami sebi naklonite, namenite, kadar čutite, da se znotraj vas nekaj poraja, da se znotraj vas nekaj dogaja, kar želite rešiti. In eno tako prvo vprašanje je, katere misli se mi vrtijo po mislih sedaj? Ko čutim te občutke, o čem razmišljam? Kaj je to? Ali razmišljam, da nečesa ne bom zmogla? Ali razmišljam, jo, to je novo, to je preveč zame? Ali razmišljam, meni ne bo šlo? Ali razmišljam, kako bom izpadla? Kaj pa, če nečesa ne naredim prav? Ne? In se ustavite se, upočasnite se in samo prisluhnite sebi. In ko boste prisluhnili sebi, se lahko date še en korak nazaj in se vprašate, sem sedaj sebi v podporo ali sem sebi v še dodatni stres? Kako sem lahko do sebe bolj nežna, kako sem lahko do sebe bolj razumevajoča in kaj bi rekla svoji najboljši prijateljici prijatelju, če bi ona razmišljala te misli, kot jih jaz sedaj. Za druge smo vedno bolj pametni kot zase. Ne? In je to lahko en tak trik, kako sami sebi potem namenite te besede, ki jih v bistvu želite slišati oziroma potrebujete slišati v določenem trenutku. Neko drugo vprašanje se lahko vprašate, kaj točno je to, kar me skrbi? In običajno odgovori niso tam, kjer mi mislimo, da so. Običajno so odgovori mnogo globije. Ok. Upam, da bo že začenjate malenkost razmišljati, kaj se dogaja, kaj bi to lahko bilo in najdete znotraj sebe neke rešitve. Če ne gre, dajte poklicati kakšnega strokovnjaka, lahko pokličete mene, mi pišete za termin in začnite se pogovarjati o teh stvarih. Začnite jih dajati ven, ali na papir, ali jih samo pišete kot dnevnik. Zelo pa pomaga pogovor s strokovnjakom, ki ve, kaj vas vprašati. Potem se lahko vprašate, kaj najhujšega se lahko zgodi v tej situaciji.
kaj najhujšega se lahko zgodi? In ko se zgodi to najhujše, kaj potem? Običajno imamo strah pred strahom pred strahom. In ti strahovi so 99% nerealni oziroma so možne rešitve. Ampak vprašajte se tudi, kaj se pa lahko najboljšega zgodi, če to naredim. Ne? Pa boste prišli do kakšnih rezultatov, ali ja ali ne. Je lažje. Ne, in potem še eno vprašanje, kako lahko sebi poveste nekaj dobrega v tej situaciji. Ne si govoriti samo slabih stvari. Povejte si tudi dobre stvari. Lažje vam bo. Bodite nežni do sebe, ustavite se in enostavno zadihajte. Dihajte, sproščajte se, gibajte se, pojdite v naravo. Narava zelo pomaga. Narava vas napolni. In še zadnjič sem zvedela eno tehniko, kjer se samo usedete nekam v naravo, vdihnete in sam rečete, narava, daj mi višek tvoje energije. Lahko preizkusite. Nekaterim deluje, nekaterim ne. Ampak že dovolj je, da čutite drevesa, rastlinje, dihate zrak, občudujete zvezde na nebu. Da imate občutek, da ste del nečesa. In vidite, da anksioznost, tesnoba, ni zmeraj problem napak v razmišljanju, ampak je včasih popolnoma na fizičnem nivoju. Ali pa je kaj za vašo možgansko kemijo. Zaradi tega je fino iti na kak pogovor, se malenkost pogovoriti o tem in začeti iskati rešitve. Niste sami. Vsi od časa do časa občutimo občutke tesnobe. In to je ok. Popolnoma normalno je, da jih. Ni pa vredno, če to čutimo vsak dan in zaradi tega ne moremo spati, smo preobremenjeni in uporabljamo še kakšne druge pobege potem v alkoholu, droge, v pretirano nakupovanje ali pa tudi v uporabo telefona. Uporaba telefona je ena taka zelo velika distrakcija. Nekaj čutim, kar ne želim čutiti, ok, tu imam telefon, da mi vsaj malo preusmeri misli, da mi vsaj malo preusmeri moje občutke. In potem gledate in scrollate, kaj se dogaja po svetu, kaj drugi ljudje počnejo. In enostavno vse počutite bolje. Mogoče za par sekund. Kaj pa kasneje? Ne? Naredite tudi kak detoks od tega. In bodite sami seboj vsaj 10-20 minut dnevno. Ne? In vidite, da kadar imate te občutke, posebej, če so že kronični, začnite jih reševati na več nivojih hkrati. In poročate o rezultatih. Tako, večkrat se dnevno ustavite, opazujte sebe, opazujte, kaj povzroča te misli, opazujte, kaj povzroča, katere misli povzročajo te občutke, kajti vse je povezano. In upam, da razrešite. In ful bom vesela, če pustite kak všeček, kak komentar, komu to pošljete, ki to potrebuje. In se vidimo prihodnjič. Hvala za ogled. Čau, čau.